Naenkrat nam je rekel Sašo, da bomo več ali manj delali na fiziki. Mislim, zjutraj bomo laufali, pa bomo malo delali osnove, te osnove, dribling, več ali manj tehnika, šut. Tako da se malo pripravimo, za potem, ko pridejo naslednji igralci, da lahko bolj normalno postavimo akcije in začnemo tudi igrati. Tako da zdaj za enkrat ta teden bo po mojem rekel, da bo brez bandaže, bomo malo laufali, malo bomo delali na kondiciji. Tako da pridemo v pravo formo, pa bomo pa začeli druge stvari delati. Ampak fizika pri tebi ne bi smela? Ne, jaz sem nekaj časa sem pol, kaj je Saša prišel, sem tudi z internetu. Potem sem bil poklican tudi v reprezentanco, ki je bil primanjkljaj igralcev, sem bil en teden tam. Tako da sem dva tedna sem počil, potem pa ta teden sem pa nekaj tudi zase delal, ker da prijem nepripravljen na priprave, pa tudi se ne moram tega privoščiti. Tako da, če si profesionalc, se moraš prijeti pripravljen na priprave. Kako je kolen tvoj? Kolen je super. Tako da zaenkrat moram nekaj tudi vaje delati, da drži, ampak hvala Bogu potrkam. Res je vse v redu, pa da bo tudi v redu. Kaj si želiš od letošnje sezone za naslednjega? Ja, vsekako je, da ponovimo prejšnjo leto rezultate. Se upam, da bo tudi kaj boljši, tako da vemo, da hočemo ponoviti od lanskega leta. Naše sezone je pravico, to bo še kaško, tako da mi bomo dali vse od sebe. Glede sebe pa upam, da bom čim bolj napredoval, da se bom izkazal, da mi bo Sašo zaupal. Tako da jaz se moram njemu prvo izkazati, pa pa bomo videli, kaj bo. Drugače pa ekipno upam, da bomo dosegali dobre rezultate. Kakšen so prvi vtisi za Sašo? Super. Vidite, da zna, da je dober trener, da je bil v velikih klubih, tako da sem tudi vesel. Tako da ima dober štab, dobrega trenerja imamo. Tako za enkrat se igralci prihajajo, tako da mislim, da ne bi bilo nobenih problemov. Kako na bratca gledaš? Sem zelo ponosen na njega. Vidite, da je napredoval veliko od našega leta. Džikić mu je namenil dobro minutažo, to je izkoristil. Zdaj pa upam, da bo tako nadaljeval, da bo tudi bil med 12 na evropsko prvenstvo, da se bo dobro izkazal. Tako da bomo videli. Upam, da se bo zdaj, vemo, da ima reprezentanca s starostjo, ima probleme. Tako da bomo te mladi igralci morali dobiti minutažo, če hoče pol igrati na visokem nivoju. Tako da bomo videli, kaj bo. Ti je kaj žal, da tudi ti nisi zraven zdaj reprezentanca? To je zdaj splet okoliščin, jaz sem se zdaj poškodoval, tako da zdaj, kaj sem poškodoval, sem imel z druge čase, druge stvari za narediti, sem naredil šolo, tako da sem tudi na to ponosen. Tako da zdaj pa počasi, ne moram zdaj prehitevati. Počasi mi zdaj začel 8-ga, pa pa lepo postopno, da se pripravim, da bom tudi jaz pol, kaj se sezona začne, pripravljen na napore.